Pozdravljen YouTube, hvala, ker ste spet na mojemu kanalu, vsi odtenki lilije. Danes sem se odločila, da bom vam predstavila eno bolj temačno plat umetnosti in sicer danes bom začela slikami, tako da je ta video namenjen vsem tistim, ki je v bistvu umetnost blizu in vsem tistim, ki verjamejo, da lahko predmeti nosijo spomine. Kajti vsak predmet ima svojo zgodbo, svojo zgodovino, svojo dušo, svoj energijski odtis. Zagotovo vsak izmed vas ima doma vsaj en predmet ali eno sliko, ki ko ga prime v roko, ga spominja, podoživlja nazaj mogoče kakšne lepe trenutke ali pa morda tudi žalostne. Obstajajo osebe, ki znajo tudi prebrati, torej zaznati energije, ki jih določen predmet nosi s seboj, ki jih je v bistvu skozi leta shranjeval. Naprimer, verižica od kakšne osebe. Predstavljajte si, če neka oseba nosi leta in leta to verižico, na nek način energija te osebe je tudi znotraj tega predmeta. Zaznavanje energij predmetov v ezoteriki imenujejo psihometrija. To so pač osebe, katere vzamejo ta predmet in skozi njihove odprte čute zaznajo določene občutke, določene spomine, določene vibracije. Naprimer, predvsem v tujini nisem nikjer zasledila, da pri nas se poslužujejo takih oseb tudi policija, FBI, CIA. Zakaj? Zaradi tega, da bi morda dali kakšne dodatne informacije, ko pogrešajo kakšno osebo. Seveda nekdo v to verjame, nekdo ne, ampak dejstvo je, da tudi voda ima spomin in tudi kristali jo imajo. Zagotovo mnogim med vami bo v tem trenutku prišla na misel črna magija. Zakaj? Ker nekako se ve, vemo, naj bo to tudi, ne vem, zaradi filmov, zaradi literature, da se lahko poslužujejo določenih predmetov, ki jih je oseba, kateri želijo delati slabo, da imajo ta predmet in z njim delajo te uroke, črno magijo. To so lahko lasje, nohti, zobje, nažalost kosti, tudi nekromancija v mestu, torej ljudje, ki grejo izkopavati, odpirati grobišča, zato da bi dobili neke ostanke, trupla te osebe. Dovolj pa so recimo tudi slike, kot sem rekla, kakšna verižica, ki je ta oseba imela veliko časa. Nažalost, kar se otrok tiče, ponavadi je to kakšna plišasta igrača, ki je ta otrok jo imel zelo rada. Tako da, bolj ko je bil ta predmet povezan s to osebo, močneje naj bi delovala tudi ti uroki in črna magija. Danes pa vam bom predstavila tri slike, nekaterih tudi zelo znanih umetnikov, ki dvomim, da niste o njih nikoli slišali. In tudi slike v bistvu so predmeti, ampak so posebni predmeti. Kajti oseba, kadar riše, v bistvu sebe, svojo energijo povezuje skupaj s tem predmetom in izlije lastne občutke, lastne čustva, lastno energijo na platno. In to platno zadrži to energijo, torej nosi vibracijo tudi te osebe. Večinoma so vse slike seveda pozitivno, nimajo nobene temnejše plasti, vendar danes boste slišali, da je lahko tudi malo drugače. Dela Vincent van Gogha. Mislim in upam, da mi ni potrebno, da vam razlagam, kdo je Vincent van Gogh. Zagotovo, čisto vsi ste že videli, kakšna njegova dela. Saj jih je naredil v svojem življenju več kot 860 in iz leta v leto potujejo po celem svetu, vse države, v vsa mesta, zato da jih lahko občudujemo tudi danes. Pravijo mu oče ekspresionizma, bil je genialen, včasih malo nor, predvsem pa vizionar. Zagotovo najbolj znana njegova karakteristika je njegov pogled skozi ne rožnata očala, ampak skozi rumena očala, kajti on je uporabljal zelo veliko rumene barve in to je bil kot nekakšen njegov pečat. Skozi leta je bilo upravljenih veliko raziskav in študij,
ali je morda ta njegova posebnost bila nekakšno povezana z neko fiziološko težavo samega slikarja. Torej, da naj ne bi bila ta rumena barva samo vir njegove umetniške žilice, njegove inspiracije, ampak da morda je vzrok nečemu drugemu. Teorija je bila ta, da morda je umetnik v tistih letih, ko je ustvarjal, uporabljal zelo na veliko posebno žgano aromatično pijačo z visoko vsebnostjo alkohola, kar 68%, in sicer absint. V 19. stoletju v Franciji je bil naval hedonizma in v znanem kabareju Moulin Rouge je bil ravno absint znan kot zelo močen afrodiziak. V tej pijači, torej v absintu, se nahaja posebna sestavina in sicer tujon, ne vem, kako se točno prebere, ampak je sestavina pelina, iz katerega v bistvu je pijača tudi narejena. Tudi Oscar Wilde, Baudelaire, Pablo Picasso so pili absint v tistih stoletjih. In ravno ta sestavina naj bi pač umetniku, torej tem umetnikom, zgleda njemu toliko več, če njegove slike so bile toliko poudarjena rumena barva, je to, da bi resnično užival to pijačo zelo velike količine in da tem bi bil razlog. Ampak bolj ko hodimo danes, seveda delijo nove, nove raziskave in lih pred kratkim se skupaj 2, 3 leta nazaj so ugotovili, da bi mogel umetnik piti res zelo velike količine te pijače v zelo kratkem času, to je v bistvu 190 litrov, da bi prišlo do tako močnega efekta, torej rumenega vida. Tako da nekako so ta vzrok umaknili na stran. So pa dobili novo teorijo, in sicer na prstec. To je ta rožica tukaj, iz katere so zdravilci tistega obdobja zdravniki uporabljali za blažit kardiovaskularne bolezni, torej bolezni srca, zaradi katerega v bistvu je tudi Vincent van Gogh imel težave, torej je zaužival to zdravilo. In najbolj znan stranski učinek tega zdravila iz prstnica, torej iz te rožice, je ravno to, da v bistvu se vid spremeni in začneš svet okoli sebe videti v rumenkastih odtenkih. Torej, za njegovimi umetninami, za njegovimi slikami je subtilno skrita globoka bolečina, ki jo je imel umetnik zaradi bolezni, zaradi katere morda je tudi leta 1890 naredil samomor. Lady Rain od Svetlane Telec. Dvomim, da je kdo od vas slišal veliko o tej umetnici, priznam, tudi jaz je nisem poznala. In tudi, če boste sami vtipkali v Google, v iskalnik njeno ime, boste zelo težko dobili o njej bilo katero informacijo, niti njene slike, torej kot avtorice ne boste, boste pa zagotovo našli to sliko. Na prvi pogled ne zgleda nič posebnega kot slika, ne zgleda neka posebna umetnina, vendar zgodba, ki je izza te slike, je res posebna. In sicer Svetlana pravi, da ni v bistvu ona narisala te slike, ampak kada se je tisti dan pač pripravljala risa, torej si pripravljala platno, barvo, čopiče, jo je prevzela neka energija, tako da ni bila nekako ona več ni več ona vodila svoje telo, ampak njeno roko, njene gibe je prevzel nekdo drug. Torej, njena roka je bila vodena pri risanju te slike. Ta slika naj bi bila narisana približno v 5 urah in sama pravi, da je bila kot v nekakšnem transu v tem času. Zagotovo mnogi med vami so že slišali za avtomatsko pisanje, torej ko se osebe v bistvu povežejo z neko drugo osebo, drugo entiteto, višjim jazom, z angeli, z vodniki in skozi roko, torej skozi pisavo, pišejo, kar v bistvu jim drugi, ne bi rekel, narekujejo, ampak resnično roka se sama premakne in sama piše. No, v tem primeru naj bi šlo za neko avtomatsko risanje, kajti ona je narisala to sliko.
Seveda boste pomislili, so to lahko samo fantazije te Svetlane, mogoče zato, da bi bolj hitro prodala sliko ali jo pač draže zaračunala zaradi te posebne zgodbe. No, slika je bila v bistvu res v kratkem času tudi prodana, ampak v roku par dnevov je ta oseba, ki je kupila sliko, hotela oziroma je vrnila sliko nazaj v galerijo. Ta oseba ni želela niti kupčije nazaj in rekla je, da je slika prekleta, da vsi imajo občutek, da jih cel čas nekdo opazuje, da po noči še bolje ta občutek prisoten med njimi. In tako on kot vsi člani njegove družine, da so začeli imeti grozne nočne more, da so imeli napade anksioznosti in da v bistvu iz dneva v dan so bili bolj jezni, manj energije so imeli in tudi zdravje jim je začelo zelo pešati. Kasneje je ta slika dobila tudi druge lastnike, a čisto vsi so v kratkem času sliko nazaj vrnili v galerijo. Zagotovo najbolj poznana slika, umetnina Gustava Klimta iz leta 1907 in sicer portret Adele Bloch Bauer, bolj poznana kot gospa v zlatu ali žena v zlatu. Gustav Klimt je bil zelo znan avstrijski slikar, rodil se je leta 1862 v bližini Dunaja. Znano je bilo, da se ni nikoli poročil, morda tudi zato, ker je veliko potoval, ravno zaradi tega, ker je pač risal in pač je šel tam, ker so mu naročili slike. Predvsem pa je bil znan, da je imel posebno živico pri ženskah in da je imel veliko, veliko partneric. Torej je bil ženskar. Imel je številne ženske modele, torej muze. Čeprav menite, da niste še nikoli slišali za Klimta ali da ne poznate njegovih del, to sliko ste zagotovo že kje videli. Zagotovo pa niste pa poznali ozadja, torej zgodbe, zgodovine, kako je nastala ta slika. Gre za portret žene Ferdinanda Bloch Bauer, torej žene Adele, ki so nacisti poimenovali žena v zlatu, zato da bi v bistvu prikrili njene židovske korenine. Ferdinand je bil zelo vpliven in bogat Avstrijec in je svojo ženo resnično ljubil in občudoval. In zato je veliko zapravil, da bi pač znani umetniki delali njene portrete, da bi pač ovekovečil njegovo ljubezen do nje. In v tistem obdobju, ki je iskal novega slikarja, je izbral ravno Gustava Klimta, ker je bil že zelo znan, ampak tudi je imel stil, katero mu je pač bilo Ferdinandu všeč. Klimt je seveda, tudi zato, ker je računal na zelo veliko plačilo za sliko, sprejel delo. Kar pa Ferdinand ni računal, je pa to, da je bil slikar zelo poznan kot Frau Verstehr, torej pomeni nekdo, ki razume ženske, torej ki jim piha na dušo, torej bil zelo velik ženskar. In seveda tudi Adele, ker je pač z njim preživljala veliko časa, ko je on delal ta portret, seveda se je zaljubila v njega in sta imela pač odnos, torej sta bila ljubimca. In ko je Ferdinand za to zvedel, seveda ga je čisto vrgel iz tira, želel se je maščevati, ampak na svoj način. Namesto, da bi ljubimca ločil, ne, naročil mu je nove in nove portrete, nove in nove slike, tako da sta bila vedno bolj skupaj in vedno krajše roke mu je dal, pri kateri se je mogel držati, da mu je pač dal portrete, da jih je sploh plačal Ferdinand. No in na nek način je računal nek domino efekt in v bistvu je prav naredil, mu je uspelo, kajti umetnik je bil toliko pod stresom zaradi tega, da v bistvu je začel sovražiti Adele. Torej je slika sama po sebi simbol varanja, simbol maščevanja. Znan je tudi rek, da je maščevanje najbolj sladko takrat, kadar ga serviramo hladno. Tudi jaz v svojem prostem času rada rišem, nikakor ne kot Klimt ali Van Gogh,
ampak vsaj dobrovolja je v temu. In upam, da vam so vam bile zgodbe, ki sem vam danes predstavila, tudi temnejše plati znanih slik, znanih umetnin, zanimive. Hvala, da ste bili z mano. Če vam je bilo všeč, prosim, share, like and subscribe. Ciao!